Lep pozdrav v novi oddaji VRO. In sicer danes sem za vas pripravil en del rešitev, se pravi našega celotnega problema. Danes se bomo lotili premikanja rdečih, se pravi lepih sadežev, in bomo poskusili premakniti do tržnice. Vmes, ko se nismo videli, sem jaz pripravil tegale robota, ki izgleda enim zanimiv, pač kakorkoli izgleda kot en slonček, a ne, s temle rivčkom. Vse s tekom oddaj bomo spoznali, zakaj sem kaj naredil. In sicer danes moramo uporabiti vožnjo, se pravi, da ga bomo premikali, ker moramo priti iz ene točke do rdečega lepega sadeža in ga na koncu premakniti do tržnice oziroma marketa. In pa še tretji motor sem tudi montiral, ki pa omogoča premikanje, se pravi, če si zdaj tukaj pogledamo, ne, se pravi, naš robot bo moral priti do točke, kjer bo lahko prijel lep sadež in ga bo nekako odpeljal vse do naše tržnice, kjer ga bo potem tudi pustil. Zdaj pa bomo kar šli lepo od začetka. Se pravi, naš robot smo, priklopili smo motorja na C in D in to bom zelo lepo postopno, bomo vse, se pravi, vas bom peljal skozi program. Tukaj imamo naš program, se pravi, ko začnemo premikati robota, a ne, moramo najprej določiti vrednosti C in D za vožnjo in pa hitrost gibanja robota smo dali na 50%. Naš motor E pa je priklopljen na poziciji, se pravi, na E je priključen pa ta zgornji motorček, ki odpira te klešče, da lahko, se pravi, prime sadež. Zato bomo pa probali najprej, kako izgleda, če mi tale E motor, takole določimo vrednost E, pa ga bomo za četrt vrtljaja, se pravi, iz pozicije navzdol, ga bo samo dvignil do pravokotnega položaja, to pomeni 0,25 rotacije v levo. Takole, da pa si sam poglejmo, kaj v tem primeru naš robot bi naredil. Predno pa začnemo, pa si sam poglejmo, kaj je to tista v narekovajih idealna vožnja, ki sem jo jaz recimo za danes pripravil. Se pravi, naš robot bo najprej dvignil klešče, se poravnal do rdečega sadeža, ga prijel in ga lepo peljal do naše tržnice, se obrnil proti tržnici, dvignil klešče, da ga lahko odloži in na tak način je v bistvu opravil eno izmed štirih misij, ki je v prvem delu naloge. Zdaj pa si poglejmo točno skozi program, kako bi ta zadeva delovala. Sadež bomo postavili nazaj in čaka na našega robotka. Se pravi, zdaj pa si samo poglejmo, kaj naredi naš robot, ko poženemo program. Se pravi, imamo motorček na E in ko poženemo program, se klešče dvignejo. To se pravi, ta program je uspešen. Zdaj pa jaz vsem svetujem, da uporabljamo mogoče tudi metre. Zakaj? Prejšnji smo spoznali, da lahko v centimetrih premikamo našega robota. Kako natančni smo lahko pri tem, se pravi z klasičnim metrom na milimeter natančni, kar je zadosti dobro, da lahko upravljamo našo nalogo. Zdaj si pa poglejmo, kako bomo postavili našega robota. Se pravi, naš sadež je od roba oddaljen 15 cm. To se pravi, ko bomo mi pripeljali našega robota čist nazaj, ga bomo enostavno od stene premaknili za, se pravi, sredino robota med osmi, bomo mogli nekje premakniti, nekje za približno 8 cm naprej. Jaz sem vam že zadnjič rekel, preizkušajte, sprobujte, zato da boste videli, nič ni narobe. Morate večkrat sprobati in tisti ukazi, ki dejansko potem vedno delujejo pravilno, te so potem ta pravi ukazi. Včasih se zgodi, da mogoče tudi slučajno kaj ne deluje ali pa slučajno deluje. No, pa si poglejmo, kako bi ta zadeva izgledala. Se pravi, pri programu bomo najprej
robota premaknili za 15 cm nazaj, recimo, da se bo poravnal čist do stene, a ne? In na to sem rekel nekje približno 10 cm naprej. Pa bomo najprej to zadevo preverili, če je zadost natančna, oziroma predno nadaljujemo, bi jaz že kar dal zasuk v levo smer. Mogoče, če naredimo kak ukaz več, nič narobe, če sicer pa svetujem, da res vsak ukaz postopno, ko ga dodajamo, da ga lahko tudi sproti kar preverimo. Se pravi, celih 5,7,5. Se pravi, naš ukazi so zdaj takole. Dvigne rampo, se premakne 15 cm nazaj, se premakne 10 cm naprej in se obrne levo proti rdečemu sadežu. Zdaj pa si poglejmo, robota je vedno pomembno, da ga vedno postavimo na isto točko. Samo na tak način zagotovimo, da je vedno enak štart in zmanjšujemo napake. In ko poženem program, takole, se pravi, kaj je bilo narobe. Najprej je šel naprej, potem je šel pa nazaj. Se pravi, ni naredil tisto, kar sem želel, se pravi, pri ukazih sem nekaj zamešal. Pa si poglejmo, kje je bila ta napaka. Če on ne loči levo in desno, a ne, potem lahko pri robotu enostavno na CPD zamenjamo smeri motorčkov. Se pravi, namesto C in D kliknemo na C in dobimo D plus C. Pa si sam poglejmo, kako se naš robot odziva na ta način. Takole, ugasnemo program in zopet preverimo. To je tisto, kar sem vam rekel, vedno dajmo čim bolj sproti preverjati, na kak način se naš robot odziva. In če zdaj poženemo, dvigne, zdaj se pa lepo nazaj poravnal in se obrnil proti rdečemu sadežu. Zdaj, če je to dovolj, je v redu, sicer ga bomo še mogoče ta odmik še malo povečali ali pa pomanjšali, glede na to, kam bo prišel. Zopet vzamem meter in lahko izmerimo, se pravi, premik naprej. Tukaj le noter vidimo nekje približno 30 cm, mogoče malo manj, a ne? Pa bomo mogoče kar probali z nekim takim okazom, pa bomo videli, kako se naš robot odziva. Tako, zdaj bomo dodali, se pravi, teh 30 cm, se pravi, se bo premaknil naprej, tukaj le damo cm, in bomo dali 30, pa bomo najprej robota preverili, a je teh 30 cm primernih, preveč ali premalo, no, zdaj si pa kar poglejmo, kaj bo naredil, ko poženemo program. Takole, se pravi, umik od stene lahko označimo kot malo premali in pa hkrati gre preveč daleč v rdeč sadež. Se pravi, te dve korekcije bomo zdaj naredili, zato tudi mogoče vsem tistim, ki take stvari počnete, priporočam uporabo mogoče tudi kakega lista papirja, ker si lahko te napake dejansko sproti zapisujete. Pa bomo naredili popravek v tem programu, takole, pripravimo na naslednjo vožnjo in sicer v programu bomo popravili, se pravi, odmik od stene bomo povečali na 11 cm in pa vožnja bomo zmanjšali, pa rečemo na 25 cm, pa bom jaz kar probal že, da vidimo, če bo ta zadeva sposobna tudi že kar pravilno prijeti naš sadež. Takole, pa ponovimo preizkus. Dvig. Tako, tukaj je pa zdaj že lahko rečemo nekako idealna pozicija, prijeli smo sadež, zdaj ga moramo pa ta sadež vrniti, se pravi, vrniti se moramo nazaj. Bom zopet kar vzel meter, se pravi, s kolesi bomo prišli nekaj tukaj, da sem, približno 65 cm, se bomo zavrteli desno in potem bomo od te točke šli nekje okoli 85 cm naprej, ne, se pravi, nazaj 65 cm, zasuk v desno, in pa naprej 85. Pa bomo probali, če ta zadeva drži. Pa bomo dali, se pravi, pri programu gremo nazaj
65 centimetrov. Enak ukaz, kot smo ga imeli za levo, bomo uporabili za desno, sam na drugo smer, damo ukaz. In pa 85 centimetrov naprej. Priporočam vedno, da nekje dodajamo mogoče eden, dva, maksimalno tri ukaze in večkrat preizkusimo samo vožnjo tegale našega robota. Robota zopet postavimo na začetek, na pravilno pozicijo, popravimo, se pravi, če je premik kakega sadeža in preizkusimo zopet znova tole vožnjo. Dvig. Zasuk desno in vožnja 85 cm naprej, kar lahko rečemo je kar precej idealno, a ne? Se pravi, mi moramo v ta rdeči del moramo to odložiti, se pravi, kar je precej dober. Sledi le še zasuk v desno, dvig naše zasuk v desno, dvig lopute in pa, da nekako odložimo tale sadež. Da bomo pa robotka vrnali na začetek. Dopisali še ta del programa in znova preizkusili. Takole. Se pravi, zasuk v desno, zasuk v desno, potem moramo odpreti loputo, tole gre vse stran, se pravi, tukaj le odpremo loputo, in pa naprej premaknemo za recimo, bomo rekli nekje 35 cm. S tem, če bomo, pomeni, če odložimo na rdeči barvi, naš sadež pomeni, da smo nekako danes uspešno opravili prvi del misije. Še zasuk v desno, dvig in na tak način smo tole opravili. S tem pa lahko rečemo, da smo današnji, se pravi, od prve naloge delček uspešno rešili. Na enak način lahko vzamemo tudi drugi sadež in ga postavimo sem. Se pravi, z robotkom se vrnemo in postavimo še drugi sadež tja. V prihodnji vdaji pa se bomo lotili dveh rumenih sadežev. Lep pozdrav!